Neki kristalni globus, Petra Vlhova proti Šifrinovi. Za današnjo tekmo Vlhova proti Gudbehramijevi za čim boljše izhodišče pred zadnjimi šestimi tekmami v skupnem seštevku. Švicarka je trenutno sedma v cilju, Slovakinja na progi v želji, da prehiti Robinsonovo in s tem izvrši pritisk tudi na Šifrinovo. Zgoraj je tudi ona izgubila že skoraj polovico svoje prednosti iz prve vožnje. Res super nastop Novozelandke na drugi progi. Pod velikim pritiskom je na domači tekmi Petra Vlhova, čeprav ni gledalcev, je čutiti veliko breme, ki ga nosi, ampak včeraj se je kar dobro spopadla s tem, kaj dobro, odlično. Šifrinova je bila pač boljša v slalomu, ampak Vlhova je osvojila drugo mesto. Danes v veleslalomu pa pokazala bistveno boljšo predstavo v tej disciplini kot v zadnjem obdobju v tej sezoni. Še vedno z majhno prednostjo pred Robinsonovo ima dovolj fizične moči, da zdrži do konca Vlhova, čeprav v prvi vožnji, recimo v drugem delu, je malce popustila. Kako bo v drugi vožnji? 2:16:82 čas Robinsonove. Vlhova je v cilju na prvem mestu. 16 stotink boljši čas od Robinsonove. Redko v tej sezoni vidimo čustva pri Petri Vlhovi. Zdaj jih je pokazala. Samo še en podatek, kako zelo pomembni so vsi ti rezultati za njo, pod kakšnim pritiskom je, ne na zadnje, ampak včeraj in danes je ta pritisk prenesla res izvrstno, ko se je zdelo, da je tehtnica v boju za veliki kristalni globus že na strani Lare Gudbehrami, pa se je Petra Vlhova na dveh domačih tekmah super vrnila in zdaj